lovec, ki po strelu na dojad, katera ni obležala v vidnem polju, ravna nepravilno, povzroči veliko težav krvosledcu. Ko ne označi mesta na strela in nepremišljeno prehodi področje, raznese kri in oteži psu najti sled pobegle ranjene dojade. S prehitrim brskanjem po terenu lahko dojad, v primeru, da je še živa, požene v beg. Temu sledi mučenje in pogin v nepotrebni dolgi razdalji. Lej, sem učil srnaka strelil, ma ni bilo nič, lej. Noč. Ko noč ni bilo? Noč, sej sem šel v kep, tudi pol malo pogledat. Res, da nisem dober videl, ker sem kar tako strelil, me je malo butil. Pak, lej, tam ni bilo nič. A si ti kjeram javo, da si strelil? Ne, zabo. Ja, kako pozabo? Ja. A ti poznaš pravila? A ti veš, da moraš po vsakem oddanem strelu na parklasto divjad, zveri, javt? Se nisi nič prebral? Ja. Lej, ti skar se gleda... Ti ni mentor nič povedal, kako je treba ravnati, sem kaj pa dobro. Mogoče, ampak lej, da tudi nisem bil tukaj pozoren, sem bil površen ali kaj tašen. Kaj pa kontrola na strela? Sam krvosledcem? Ja. Sem mislil, da ni potrebno, jaz sem šel tja pogledal, nisem nič najdel. To se tako ne dela, tako se ne bomo šli. Če se nisi prebral, če ti mentor ni povedal, pa najbolj fajn, da ti kar Lojs razloži, kako se ta stvar streže. A si vsaj videl srnake nakazal, ko si strelil? Zdaj, nisem bil pazljiv na to. Nis bil pazljiv. Andrej, za tega včerajšnjega je že vse prepozno, posebno te li vročil. Dej si drugič čas v zemlji, pa nikoli več ne streli prostoročno. Prostoročno streljamo v skrajnem sili na pritisku, recimo divje prašiče, ko se ne moramo naslona urediti. Tukaj se pa vsaj ali palco, ali sedeš, ali karkoli na hrbnik pa se uležeš. Spreže je sploh priporočljiv in bod pozorni, kaj srnak naredi oziroma tudi ostala divjad po strelu. To se pravi, ko ostreliš, imej še daljnogled čim bolj divjad v zornem kotu, da vidiš, kaj je naredila. Ali sam beži, ali je odskočila, ali se je izgrbla, ali je padla pa po zraku brca. To so vsi znaki, čeprav recimo v prsku je lahko srnak tudi v srce zadet, pa bo samo še šel, ne bo tako očitno nakazal zadetka. Ko bomo zdaj naredili? Ne vem, Lojs, jaz bi predlagal, če imaš psico sabo, da greš narediti kontrolo na strela. Ja. Ne vem, ti povej, no. Lahko gremo, ker če je zadet, bo to je mrtvo v teli vročin 100%. Kajti, vsaka rana je v parih urah zaležena in že polna črva. Ne more se rešiti. Bo šel pogledat, ne? Ja, lahko gremo. Lej, pa gremo pa mi zale tole skupaj pogledat. Jaz upam, da bomo komad najdel. Če pa v primerju, da ga ne najdemo, pa hod saj naslednjih 14 dni zjutraj zvečer, takoj, kot čas dopušča na tole prežo. Če srnak ni bil zadet, se bo srnak tukaj vrnil. Prav? Da ne bo zdaj jagod drugje polovišči,
hod na to prej. Ja, bom šel, res, mogoče pa res bo to najbolj problem. Jaz mislim, da fajn, Lojz, bo šel, ne? Ja, bom šel. Jaz grem tudi zraven. Ja, okej. Okay. Okay. Lovec mora pri strelu na divjad poskrbeti za ustrezen naslov. Ob oddanem strelu skozi strelni daljnogled pozorno opazuj obnašanje divjadi in si zapomni mesto na strelu. Najlažje s pomočjo določenih objektov na področju, ali dreves, ali kaj drugega. Na strelu se približa previdno, opazujoč znake kot so kri, dlaka, črevesna vsebina, povaljena trava in drugo. Ko najde mesto na strela, usporedno obsledi, nikakor pa po njej, pregleda področje v krajši razdalji, recimo do roba gozda. Ukolikor na tej razdalji strelec na divjad ne leži, označi na strel z dobro vidno pokončno palico, z drugo pa označi smer pobega in obvesti vodnika krvosledca ter ga prosi za pomoč. Praviloma se išče s psom krvosledcem šele 2 do 3 ure po oddanem strelu. Tudi v nočnem času se praviloma ne išče. Lahko pa gremo z psom 200 metrov na povodcu, označimo, do kam smo prišli in nadaljujemo drug dan, ko je svetlo. Pes namreč slučajnega strela v nogo, takšen divjad ne bo umiril, kajti po noč je divjad prebegel v prednosti in jo ne bo ujel. O, Jure, zdravo. Hvala, ki si prši. Ja, ni za kaj. Sem strelil. Ja. Tamle je srnaka, striže. Sem šel tudi gor pogledat, pa ni, da bi ga videl. Ko pa je srnak naredil po streli? Ja, je dal znak, pa tudi kri se vidi. A, smo kri najdla. Smo najdla. Super, boš lahko pogledati? Dej, prosim.
Lej. Aha. Tele sem označil že. Super. Kje malo kri? Mečken naprej. Ja. Smer pobega. Super, svetla kri, pljučna, zgleda, da je pljučna kri, ja. Strel v pljuča. Mislim, da. V redu, bom jaz kar psa pripravo, pa bova. Ok, te počakam tukaj. Dobro. Super, en velik lovski zlagar. Ej, lovska, hvala. Krasni srnaki. Hvala, pa hvala, res še enkrat sta plačna. Ja, lej, mi. No, super. Neč, ga greva pobrat, ne? Jo. Ajde. Luj, živjo. Oh, zdravo, Andrej. Zdravo, zdravo, kaj se srečava? Evo, malce v svet. Ja, je šel malo na obhod. Ja. Ravno zdaj sem strelil srnaka, pa mi ga je prišel Jure iskat. Ja, je prišel s to psička. Ja, sva tudi našla pol, tako da zdaj me pa veliko stvari zanima. Mogoče bi se pa jaz tudi tega naučil. Pa ne vem, ali sploh moj kriz za to primeren ali ni, ali ko bi vse za to rabo. Ja, poglej, za začetnike imamo v Sloveniji organizirane tečaje za krvno sled, za vodnike po krvni sledi. Drugače pa vsaka lovska pasma primerna tudi za iskanje po krvi. Seveda se pa moramo vedeti, katera pasma ima določene lastnosti. Kajti, že po pasmi se razlikujejo, kaj šele po karakteru vsakega psa. Vsak je drugačen. In mi učimo predvsem univerzalno, po krvni sledi za vse pse enako, treba je pa prilagoditi šolajne vsaki pasmi in pa karakteru psa. Primer, da boš razumel. Goniči, vsi psi imajo dober nos. Goniči imajo malo hibe v tem, da ko je divjad mrtva, je za njega lova konec in ga je malo težje pripraviti, da bo mrtvo divjad pokazal. Zato se je treba z njim na tem delu več ukvarjati. Recimo, prepeličar, ki pa v osnovi aportira, ali pa zlati prenašalci, ali pa ptičari, ali pa šekir, ali pa bavarci, ki so že par stoletij vzgajeni za to, da pridejo pokazati, imajo pa to že v genih in ga je to veliko lažje naučiti. Kaj te še zanima? Kaj pa glede opreme? Kaj bi vse rabil? Opremo, ki jo potrebuje krvosledec, delimo na tisto, ki jo potrebuje za psa, in pa tisto, ki jo potrebuje sam. Osnova tu je primeren nahrbtnik, ki mora imeti obvezno pas, s katerim si ga pripnemo, da nam ne opleta po hrbtu. Ta nahrbtnik in ta oprema ni nujno, da je v vseh letnih časih in v vsakem
terenu kompletna. Mi vzamemo tisto, kar bomo tist trenutek potrebovali. Velja pa načelo, da bolje imeti sabo nekaj več, kot pa kaj premalj. Se bomo najprej osredotočili, kaj rabimo za psa. Osnova je povodec. Slednji jermen je klasični usnjen. V zadnjih časih se dobijo zelo kvalitetni jermeni iz umetnih materialov, ki praktično ne potrebujejo vzdrževanja. Usnjen slednji jermen moramo mazati, kadar je mokar, ga moramo posušiti, drugače bo razpokal ali splesnel. Tisti iz umetnih materialov tega ne potrebujejo, poleg tega so pa še tako močni, da z njim lahko tudi si pomagamo, ko je treba izvleči mrtvo divjad. Obvezno moramo imeti za psa plastenko vode. Jaz uporabljam navadno plastenko, ko je prazna, je lahka, v nahrbtniku ne zavzame prostora, jo stisnemo. Vodo rabimo tudi, če je potrebno za nas, ali pa čist enostavno za umivanje rok. V novejšem času je zelo priporočljivo, da imamo na psu sledno napravo, da vemo, kje se pes nahaja, kadar ga spustimo, da prosto goni divjad. To je sledna naprava Garmina, ki ima tudi zvočni signal, s katerim lahko psa ustavimo, svetlobni signal, ki v mraku vidimo, kje se nahaja, ko se vrača, pa dovolj velik doseg, da vidimo, kaj pes dela. Sprejemnik te sledne naprave nam pokaže tudi, ali pes miruje, ali se pes giblje, ali laja, tako da si pomagamo, če nekje na primerni razdalji zaostal, na primer jelena, brez tega si ne moramo pomagati in ne vemo, kje je. Prva pomoč pri poškodbi psa, predvsem pri padcih, ki se zgodijo, ali pa pri poškodbih po divjem prašiču ali jelenu, ki so najbolj pogoste, mora biti tudi vedno v nahrbtniku, saj toliko, da ga oskrbimo, dokler ne pridemo do veterinarja. Zdaj smo pa še pri opremi, ki naj bi jo imel lovec. Poleg nahrbtnika je najbolj pomembno orožje. Orožje, če ni namensko, torej karabinka za kratko cevjo, ki ima jermen pripet spredaj, je zelo dobra bokarca, kombinirana puška, kjer imamo kroglo gladko cev, brez optičnih merilnih naprav. Ne bojo samo mehanske. Optične merilne naprave nam pri strelu zmanjšajo zorni kot. Če imamo pa samo mehansko merilno napravo, pa imamo več zorni kot in s tem tudi lažje usmirimo in pa preusmirimo strel, če se približuje pes. Orožje naj bo vsaj 7 mm kalibra ali več. Puške 5-6 ali 223 zato niso primerne. V tujini prakticirajo posebne naboje, kjer krogla ne prebije, garantirano ne prebije trupa srnadi. To je zaradi varnosti psov ali ljudi, ki so lahko v ozadju, da krogla ne potuje naprej. Pri nas imamo pa tako hudo konfiguracijo zemljišča in tako poraščen teren, da ta krogla, če zadane oviro pred ciljem, se razleti in drobci so tisti, ki so lahko nevarni za psa ali pa za spremljevalce. V našem nahrbtniku naj se zaradi komunikacije najde tudi radijska postaja, s katero komuniciramo dost hitrejš kot pa z mobitelom, sploh pa imamo veliko terenov, ki ga telefon ne pokrije, radio, z radijom pa lahko komuniciramo. Dalje, če smo na terenu, kjer je veliko trnja, naj bojo zraven v nahrbtniku še zaščitne rokavice in pa zaščitna očala, da se zaščitimo oči. Signalni telovnik
je sedaj praktično v nahrbtniku vsakega lovca, ne samo krvosledca. Zgodi se, da na krvni sledi nikoli ne vemo, kdaj se bomo vrli. Lahko nas dobi noč, zato naj bo v nahrbtniku še primerna naglavna svetilka, ki ima dost dolgo svetilnost, da ne ostanemo v temi, ko se vračamo. Po zimi in pa v gorskih terenih je zelo dobrodošle, so zelo dobrodošle tudi direze, ki se jih nataknemo preko čevla. Na nahrbtniku naj bo mačeta, če je potrebno, da si odsekamo debelejšo palco, ki je pomoč pri hoji. Konkreten nož, ki ga lahko rabimo tudi za kaj drugega, ne samo za čiščenje divjadi. Dovolj dolga vrv, kajti, če dobimo ranjeno divjad in jo pokončamo, je treba to največkrat čim prej transportirati do hladilnice. Lovci, ki nam pridejo pomagati, pa tega običajno ne nosijo sabo. Kakšen karabin na prusiku, da divjad navežemo, je tudi zelo dobrodošel in ne smemo pozabiti na rezervne naboje, ki jih imamo v nahrbtniku. Ranjeno divjad pokončati je včasih težko, ker se giblje, ker je zraven pes. Včasih porabimo več nabojev, kot bi bilo potrebno in težka je situacija, če nam streliva zmanjka. Če sledimo prašiče, ki grejo vedno v goščavo, pes jih vedno zaustavi v goščav, tam je bolj kot puška primeren ustrezen revolver, dovolj velike zaustavne moči. Ta je v kalibru 4.54 kasul, to se pravi 45 kasul, ki ima zaradi primera krogle tudi dovolj veliko zaustavno moč za večje divjad. To bi bilo v opremi lovca tisto, kar je najnujnejše. Včasih bo kjer dodal še kakšno stvar, ki jo on pozna, ki jo on uporablja. Veliko od tega, kar smo pa zdaj omenili, bo pa lahko iz nahrbtnika tudi odstranil, namreč dres polet ne bomo nosili, če je raven teren, ne bomo imeli vrvi za transport in tako naprej. Krisa bi mogel tudi verjetno kaj naučiti. Seveda, razlika je, ali učimo starejšega psa, ali pa imamo psa od malega. Krvosledec mora biti predvsem discipliniran. Mladega psa učimo predvsem hojo ob nogi, obugljivosti. Krvosledec mora biti pomočnik na lovu, ne da te na lovu ubira. In na vsakem lovu imaš psa s seboj. Tudi na prežo, če je potrebno. Veliko krat streljamo zvečer, v mraku. Če iščemo, po noči se praviloma ne išče, ker pes po noči divjadi tudi ne ujame, oziroma jo zelo težko ujame. Drugi dan je pa v teh poletnih mesecih meso za završk. Tam, kjer imamo lisice, je obglodano, to se pravi, plen oziroma divjačina propade. Zato je dobro, če imamo psa šolanga in nam po strelu, če divjad zbeži 50-100 metrov, hitro poišče.
Dosti krat sem pa že slišal o umetni krvni sledi in o vajah na umetni krvni sledi. Ja, to je pa Fabijani v knjigi svoje o krvosledništvu krasno opisal, če si tisto knjigo prebral, si izvedel večino vse. Jaz pa prakticiram po svoje takole. Za mladega psa potegnem oziroma naredim enih 200 metrov krvne sledi za začetek, kajti ni dobro, da mu naredimo kilometer, pa psa pes izgubi voljo za iskanje, ker je sled enostavno predolga. Psu moramo najprej preizgojiti željo za iskanje. Če po 200 metrih najde plen, naslednjič bo z veseljem izdeloval sled tudi daljšo. In za umetno krvno sled rabimo na preizkusu, ker s psom moramo na preizkus, da lahko iščemo 2 deci krvi za približno kilometer sledi, s tem, da je 1/3 te krvne sledi brez krvi. To se pravi samo odtisi čevlja. Za polaganje umetne sledi rabimo sledne čevlje, plastenko z luknjo v pokrovčku, parkle divjadi in pa kri iste divjadi. Parkel enostavno fiksiramo v sledni čovl. Jaz to naredim z vezico. In višek parkla odbijemo. Takole je pripravljen za polaganje sledi. To zdaj namestimo na obuvalo, preko gojzdarja, na noge in lahko začnemo. Če nimamo slednih čevljev, si lahko pomagamo tako, da si nekaj podobnega naredimo sami doma. V skrajnem primeru si celo nogo parkelj navežemo preko podplata, potacamo kri, ki smo jo prej pošpricali po tleh in začnemo hoditi. Seveda se po nekaj časa parkelj obriše. Od tam naprej pa delamo v tla samo odtise, katere pes sledi. Tudi na umetni sledi, dolgi približno 1 km, imamo kakšno tretjino sledi brez krvi. Vedeti je potrebno, da pes sledi toplo in hladno sled. Topla sled je individualni dah divjadi. Torej, vsak ima svoj značil, prešit svoj, jelen svoj, srnat svoj. Hladna sled sestavlja pa odmrla dlaka, celice, ki padajo, prah, pršič se recimo kaluži, pa to odpada, telesne tekočine, kot so slina, urin in pa seveda kri. Zato uporabljamo pri polaganju sledi vedno kri od divjadi, ki jo tudi položimo na koncu. Dokler nismo imeli slednih čevljev, smo kri polagali z palico. Tam smo parkelj enostavno navezali na ustrezno dolgo palico, pomočili v kri in polagali. Delamo tako, da naredimo odtis v zemljo na vsak drug korak. V zemlji so namreč mikroorganizmi, ki se pri deformaciji poškodujejo in sproščajo značilne vonjave. Ta hladna sled ostane bistveno dlje kot pa topla sled. Vsi poznate recimo goniča, ki goni sporedno z sledjo zdrave divjadi. Topla sled ostane v zraku in se prenaša skupaj z vetrom.
hladno sled, je pa na tleh, ostane v tleh in jo pes sledi lahko tudi drugi dan. Tule bomo naredili nastrel. Po tleh pošpricamo malo več krvi, pokrijemo z smrekovimi vejecami zaradi manjšega izparevanja in bližnje drevo označimo z dvema listkoma. Tako bo tudi na preizkušnji. Torej dva listka. V kri lahko s parklom tudi stopimo in z plastenke poškropimo pri vsakem drugem koraku. Tule bomo naredili kljuko in mesto označimo z listkom, ki ga vodnik ne sme videti. Poškropimo malo več krvi in nadaljujemo. Tukaj smo naredili konec sledi, označili z dvema listkoma, da bomo jutri vedeli, kam dostaviti uplenjeno divjad. Pomembno je, da zadnjih 70 metrov pes išče prosto. To pomeni, da ga odpnemo slednjega jermena. Pes, ko pride do uplenjenega kosa, bo ali lajal. To je pes oblajač, ali pa ima 10 minut časa, da se vrne k lastniku in ga pripelje do plena. Ko smo z mladim psom na umetni sledi, moramo vedeti, da je sled, izdelava sledi enako pomembna tako za psa kot za vodnika. Vedno moramo opazovati telesno govorico psa, kaj pes dela. Če je intenzivno iskanje, če je pes zagnan, ga moramo umirjati. Če mu koncentracija pade, ga je treba spodbujati. Ni dobro, da na koncu vedno polagamo samo parkl ali glavo, ker se pes enostavno tega naveliča, posebno če mu polagamo več sledi. Hvala, ko si mi vse to že razložil. Zdaj pa že res veliko vem o oprem, o psih. Nekaj me pa kar skrbi vprašati. A bi bil jaz sploh za to primeren? Ha, vidim, da hodiš po hribih. Vodnik krvosledca mora vsekakor imeti dobro fizično kondicijo, da lahko sledi psu včasih tudi po 5 km po bregih. Kajti srnat sicer dela kratke, ture in se vrača na svoje mesto, jelen, prešč ali pa gams, to gre pa kar 5 ali celo več kilometrov. Torej, če so dobre fizični kondiciji primeren in če si povezan z psom, da se razumeta, kaj ti pa pes sta ekipa, napačno nekdo misli, da lahko krvosledca kar kupi in ga bo uporabljal, čeprav sam nima znanja v krvosledništvu. To je pomembno. Potem, če bi imel dosti znanja, če bi dosti vse delal prav, pa po vsem tem, kar sem zvedel, prebral še po knjigih, misliš, da bi bil problem opraviti preizkus v septembru? Ne, do septembra je še dovolj časa, sploh pa ni dobro s psom pretiravati. To se pravi, ena sled na teden je zvrhan dost, ti ga sam
disciplino, pa ostalo uč, da bo mir dal, ko opazi divjad, da ne bo divjav. Psa je treba umirjati. Prehiter bo, kadar je potrebno še vedno. Bova šla medva, greva do koče. Super. Tovariši lovci, vodniki, sodniki, vsi prisotni, lep pozdrav v imenu lovske družine Kresnice. Jaz se tudi v imenu Lovsko-kinološkega društva za Zasavje vse vodnike prav lepo pozdravljam, želim jim čim več uspeha danes. Mi smo včeraj postavili 9 naporednih sledi, dolžine 1200 korakov, približno 900 do 1000 metrov so dolge sledi. Polagali smo jih svežo krvjo in pa s pomočjo parklja, ki smo ga imeli pritrjenega na slednjem čevlju. Na sledi so dve kljuki pravokotni. Prvi del sledi, to se pravi 60% sledi, je položeno s krvjo in pa slednjim čevljem. 40% sledi je samo s slednjim čevljem in parkljem. Na koncu zadnjih 100 metrov, kjer psa izprčimo, kjer ga spustimo, kjer mora prije do položene divjadi, je spet sled, ki je kri in pa slednji čevlj. Sam nastrel je označen z dvema vejcema. Ena vejca je, kjer je nastrel, ki je tiste mesto, ki je nastrel. Druga vejca označuje smer pobega divjadi. Na koncu sledi je položena divjad, srnjad. Kaj ocenjujemo danes? Splošno vodljivost ocenjujemo že cel čas prireditve. Potem šli bomo na teren, kjer bomo imeli odložitev za strelomirnost. Tam na tistem delu boste psa odložili. Po 10 minutih bomo dali strel in po 60 minut bo tem pes nekje mogel ostati na tistem mestu. Kako bo to, ali bo privezan ali bo prosti, boste potem obvestili samega sodnika. Potem gremo delo na sledi. Delo na sledi lahko delate na jermenu ali brez jermena. Boste tudi sodnika obvestili. Prosto sledenje ima dve poprave in to lahko zapusti spes sled do 6 minut pa do 9 minut. To, kar ima dve poprave, je pes diskvalificiran. Isto je pri sledenju z jermenom. Če pes zaide 50 metrov, je ena poprava, če dvakrat zajede, sta dve, v tretjo je pes diskvalificiran. Nadalje imamo, potem bomo imeli obnašanje na mrtvi divjadi, to se pravi, ko bomo psa spustili, boste spet sodnika obvestili, ali je to oblajač ali je pokazač, v roku 10 minut mora pač se vrniti, oziroma po 5 minutih mora začeti lajati in približno 10 minut mora nekako lajati. Na koncu bomo ugotavljali še značaj psa, to se pravi, ali je pes agresiven do vodnika, do nas, in potem ali je strelo, mislim, ali je plah do divjadi. Preizkušnjo bo upravil tisti, ki bo imel najmanj 50 točk narejenih, da bo imel najmanj v tem delu nasledi. Dobar dan, sem Andrej Miklavčič, vodnik nemškega pripeličarja Krisa. Tomaš Pačnik, kinološki sodnik za ocenjevanje dela psov po krvni sledi. Andrej, predlagam, da skupaj pogledava na strel, predtem pa, da psa odložiš in nadaljujeva pot do nastrela. Prosto.